V galeriji Tir Mostovna se predstavljam z prvo samostojno razstavo in sicer serijo, slikarsko serijo, se pravi veliko formatnih platen, olje na platno, z naslovom Senci verjameš, če tudi je popolnoma izmišljena. Sam naslov je bil v bistvu premišljeno izbran glede na temo in vsebino in tudi iz formalnega izhodišča, ker se v bistvu v vseh delih ukvarjam z senco, z njenim predrugačenjem. Naslov štarta iz pozicije samoumevnosti, samoumevnega, v smislu, da senci verjamemo, če ni izmišljanje. Izmišljenemu zelo težko verjameš, a ne? In gre se tukaj za neko verjetje, kjer skušam vzpostaviti nek problem, nek trg. Ker če se pogovarjamo o verjetju, je verjetje vedno povezano z neko samoumevnostjo. Ne? Samoumevnost tudi sama po sebi je neko verjetje v nekaj. In se mi zdi, da ta naslov sam po sebi je kontradiktoren in s tem povzroča nek trg, kar v bistvu tudi same slike tudi želijo vzpostavljati. Zdaj, senca mi je zanimiva iz tega izhodišča, da je to v bistvu posledica neke svetlobe in objekta in je v bistvu objektova ponovitev. Je nek obris, se pravi mogoče nek podaljšek objekta in ta ponovitev mi skozi predrugačenje, spreminjene sence nekako omogoča tudi spreminjanje nekega pomena oziroma dajanje neke nove vsebine v same tematike, v samo izbrano vsebino. Kakor sem omenila, to je moja prva samostojna razstava v mediju slikarstva, kar je mogoče presenetljivo, ker izviram iz kiparstva. Je pa res, da se je sama vsebina mogoče gradila na podobah in iz tega sem nekako izhajala in izvirala. In potem nekako nisem imela druge izbere, kakor to manifestirati v slikarskem mediju. Olje je pa nekako kot tehnika bilo izbrano čist zaradi gostote oziroma teksture samega materiala, s katerim sem potem želela delati. Niti ni zaradi neke želje po vstopu v tradicionalno. Same slike so opremljene z naslovi, ki pa niso nek dodatek samim slikam, ampak v bistvu delujejo kot puzzle, ki gledalcu pomagajo nekako razvozlati to zgodbo oziroma samo vsebino slike. Zaradi tega so tudi naslovi v bistvu zelo premišljeni in izbrani za to, da mogoče potencirajo neko vsebino ali pač nudijo nek niti ne odgovor, ampak mogoče želijo peljati k nekemu premisleku o samem vsebini. Same kompozicije slik so v bistvu, sem želela, da so enostavne, izčiščene, mogoče na nek način prazne, ampak vseeno zapolnjene z neko simboliko, z neko vsebino, kar in seveda s pomočjo sence, ki jo jemljem kot neko orodje, mogoče bolj natančno
senca robota ni senca robota, ampak je senca podobe človeka. Potem senca balona, zopet ni senca balona, ampak senca neke vrečke. Senca psa se v bistvu pretvori v senco otroka. Potem pri sliki z dvemi naslovi v bistvu se igra z neko dvojnostjo oziroma z snopom svetlobe, ki preprogo v bistvu razdeli na dva dela, se pravi na svetu mogoče temen del in potem ta plakat, ki z neko perforiranostjo črk tvori v bistvu dva pomena, se pravi kakor dva kovanca iste zgodbe. Formalno se v slikah ukvarjam večinoma z nekim interjeri, prostorom, nekimi srečanji, mogoče rezi. In zato nastajajo tudi kompozicije, mogoče ne čist klasične v smislu neke klasične perspektive, ampak želim ravno s temi rezi in posegi v ta prostor, nekako tudi prostor mogoče spreminjati v smislu, da ni tako samoumeven, kot se na prvi pogled zdi. Da mogoče povzroča tudi sam prosto mal zmede. Vsebinsko se ukvarjam z nekimi mogoče že večkrat prežvečenimi tematikami, se pravi potrošništvo, eksponentni razvoj tehnologije, z otojenostjo posameznika, mogoče z nekim pretiravanjem, potenciranjem družbe v nekih določenih stvareh. Tematika se pokvarja in pa izhaja iz polja vsakodnevnega, se pravi tistega, kar me zanima, vsakodnevno ponovitve oziroma tisto, kar je zaradi samih ponovitev nekako potopljeno v vsakodnevno in v bistvu s tem zelo nezaznavno, ampak istočasno vse skozi in stalno prisotno. Skozi senco potem poskušam v bistvu iz teh, ki izviram čisti mogoče iz subjektivnih tematik, s to postavitvijo sence skušam vzpostavljati nek trg, nek problem, nek komentar, neko vprašanje na dano vsebino.